Dobrodošli u novom vlogu. Danas grem na gala večerju od šole, organizira šola, tako da vam vam pokazala getting ready process. Sam mislila da imela več časa, ampak sam imela komplikacije, ki vam kasneje razložila. Tako da, zdaj sem prišla domov. Ura je 6.40, je res? 6.40, 7.30 moram biti pripravljena, tako da gremo. Najprej pa tuš. To je bilo ful hitro. Ok, zdaj pa za namazati. Najprej serum. Oj, oj. Ne smem hitro, v bistvu sem dokaj hitra za delati svoj rojka. Ampak bolj hitim za brez veze in ne naredim repu. Tako da bom se umirila in si vzela čas. Ok, Jan? Jan je tukaj, me gleda, ampak mislim, da me ne sliši. O, se upravičujem za to, da ne najboljšo luč. Ampak, v glavnem, kar se je zgodilo je, da naročila sem eno obleko in bi mogla priti, ne vem kdaj, v glavnem, sem mislila, da bo prišla danes, ampak polkar naenkrat je napisalo, da je v bistvu ni možno dostava na moj naslov in da bo šlo na pick-up point in zašla na vse možne pick-up pointe in ni bilo. Tako da, pa sem 20 minut nekaj iskala, ni točno kar bi hotla, ampak v redu. Vladam tudi konsilerjem iz Vancouverja in zašla v eno Sephoro in niso imeli moje barve. In pol drugo ni bilo časa iti, tako da, ker valjda se nisem mogla pripraviti par dni prej, ampak zadnji dan. Aha, pozabila sem dati moj puder. To je od Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Finish. Jaz ga uporabim kot puder, ker mi je ful šeč. Ful tako glowy kožo ti naredi. Vidite, kako se sveti. Mogoče malo preveč zgleda, tako imam tako direktno to luč usmerjeno vase, ampak verjemte, da je cool. Srčno upam, da je to vse zablendano. Upajmo. Ok, gremo dalje. Torej, še malo korektor je mogoče dodanih za to, da imam malo posvetlji. Ponovadi korektor imam rada malo svetlejši. Moj je od Marsa in je v barvi krem brule, light 2.5. Ta mi je v bistvu najljubši. Sem vzima malo roza s undertone, ta je pa medium 4. Ne vem, zakaj je tako, da to navaro, ampak imam rada malo temneje, da mi naredi malo tena v obrazu. Ok, gremo nadje. Bronzer, najprej kremni. Ta je od Chanel. Ful je dober. Jaz ga v bistvu, ko ga dam na pač gor z beauty blenderjem, imam tako. V bistvu, ne smeš ga dol blendati, ampak proti. Joj, to se mi boste vsi zgražali, kako se svetim. Obljubim, da v normalni luči ni tako odlezel, vse tako overexpozano. Mirno, Alja, mirno in veselo. V eni obliki trojke. Tukaj greš malo na odličnico. Malo rad dimenzije, zdaj moj obraz. Ok, upajmo. Naslednji korak, zdaj sem pa zmedena. V bistvu, jaz sem tukaj že na blush. Ker pol dam vse, aha. Ja, gremo še liquid blush. Ful je hitro moj make-up, prisežem. To je pač ono, ko maksimalno stvari naredim. Za cel dan, čez dan si ne dajem tega. Moj, ta je od Narsa, Orgazem. Mala, se da svejem in... Mala čez nosek. V bistvu blaš načeloma je naj bi bilo prva stvar, ki izbledi. Iz svega obraza, tako da... A little too much blush never hurt nobody. Dajmo reči. Da se že kar slačim. Potem bom prišla v kopalnico in bom videla, ko sem se grozno namazala. Ok. Dalje. Lahko da damo še malo bleščic, če jih ni bilo dovolj. To je Charlotte Tilbury Beauty Light Wand, taj highlighter, ne vem, če je kakšna barva. Tukaj, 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 tukaj. Že kje je gala, da imamo še malo tukaj. Ojo, kakšna luča, ja. Sem ful rada kremne izdelke, ker se pač rada svetim. Drugače to, ta puder, ki sem ga uporabila, je bolj neka baza in načeloma ni nič prekrivna. Mogoče zdaj izgleda, da je, ampak načeloma ni nič tipa za mozolje in po mojem tudi ni dobro, če imaš mozolje, zato ker se šajna in na mozolje nočeš dati šajni stvari. Kakor je
za kar jaz vem. No. Ok, Laura Mercier Translucent Setting Powder, ne umijem vmes tega, pač. Dam tukaj. In tako pride blizu pri nosku, da kao naredi še iluzijo contour nose. Ali je verni, da bi pisal, you have to come to Lyon. Jano je pisala eno punco, ki jo tudi jaz poznam, pa mu je, je iz Lyona. In mu je pisala, da ne pride v Lyon, že ki smo v Parizu. Smešno. Ampak meni ni pisala, tako da, čudno. Malo sasa. Malo sas. Ok. Tako bom šla, evo. Koliko je ura, Jan? 8 minut se že šla. 20 minut. YouTube, Jan. Ok. Ne bom več imel to video. Ok. Upamo, da bo prišlo to na YouTube. Tako zdaj malo zablendamo vse to skupaj. Mislim, zdaj sem še malo matirala ostali do face. In zdaj naredim še en korak, ki je še dodaten bronzer. Zato, ker hočem zgledati, kako sem se danes vrnila iz Maldivov, čeprav sem se že 2 tedne nazaj. Ampak, you know. Spet ista mesta. Kar malo all over the place. Se bomo v temi, kdo me bo pa videl, pa malo še na vrat. Ok, obrvi. Hvala v temu, da pri Viki nisem bila že en lep čas. Tako da bomo jih samo počesali, bomo naredili tisti model brow look. Wannabe. Imam pa tale od NYX-a. Brow glue, sem ga kupila v Parizu. Pa dobesedno ti jih kot uno laminira. Meni je ta look všeč, zdaj pa odvisno od osebe in preference. Če imaš rad one carved out, pač obrvi, ojoj. Ti to verjetno ne bo ustrezalo. To naredi protak laminacijski look in ti jih zalepi gor za celi dan. Ok. V redu boste videli rezultat pol, ko se damo neko boljšo luč. V redu, meni so take obrvi všeč. Zdaj pa me zanima še... Malo objedla. To je v bistvu to za bazo mojega make-upa. Ok, zdaj se gremo blež in pol bomo naredili še lase in če bom imela čas, mogoče eyeliner in maskara. Evo, to je moj make-up zdaj v kopalnici, ki je malo bolj navadna luč. Mislim, da zgleda v redu. Malo sem še čudna, ker nimam maskare in oči in šminke, ampak bomo popravili. Po mojem vržicu je imela kar tole. Ok, zdaj pa pokažem outfit. Meni je všeč v bistvu. Je cute. V glavnem pora je, da pač sem imam ene črne čevlje, ki so polepi, moram vam pokazati. In sem mogla nekaj kombinirati na to, tako da to bo pač to. Kajčmo. Zdaj pa razmišljam, kaj je naredi z lasmi. Janka, misliš z ravne lase ali skodrane? Kaj? Z ravne lase ali skodrane? To je moj parfum. Scarlet Poppy od Jo Malone. Ful mi je všeč. Zdaj pa lasi. Kaj bomo naredili. Ok, smo nazaj tu. Jaz mislim, da na ta look realno pa še ravni lasi in tako nazaj. Če bi jaz imela, kar sem mislila, da imam. Nimam. Ufani, no ne bom jih dala, ker imam grdo všes. Torej, kako naredim svoj eyeliner look? To je paletka od Desi. Dose of Colors od Desi in Katie je bila. Če bi imela čas, bi probala kaj drugega. Kaj pa, če probam narediti zelen liner? Ok, bom probala, to sem naredila. Jaz zelo nizam... Bum. O, ni slabo. Samo enkrat puknem tako. Zdaj ne vem, ko bom uspela isto. Tam se sploh nič ne vidi, se zelo iskreno upravičujem. In zdaj bom s tem lečopičem malo si zasmokala še tukaj. Jo, sploh ne kaj da. Iskreno nič ne vidi. Jaz mislim, da se bom ustavila, da imam dala maskara in bo to dovolj. Hvala.
maskara od Rare Beauty od Selene Gomez. Zdaj pa še šminka in moj standard. Labela imam še vedno gor in to bom zdaj dala eno barvico. Taj trenutno imam od Huda Beauty, Warm Brown, ne vem, kjera številka je. Lip Contour 2, pika nič. Bom dala tega. In ponovaj upravljam od Meka Strip Down. Full TikTok transitional sem imela v planu, ampak žal. Ojoj, no prostite, da morate gledati moja odprto omaro. I like it. To sem kupila za res najnene kolegice. Klau Hariza. In to frizura. Ker žal nimam časa in se mi zdi, da paše ravni, ne vem. Jan, kaj ti praviš? Pa paše ravni lasje tukaj. Ja, k mojem bolj paše. Ok. Da vam pokažem moje čevlje. To so čevlji. Ok, zdaj zbiramo stave, koliko časa bom dejansko zdržala v njih. Cilj je cel večer, ker ne bom vzela drugih čevljev zraven. Še prstane lahko dodam. Ok. Smo ready, poglejte, to je moj brat. In to moja soba. Kdor še hoče room tour, takole zgleda. Zdaj, imam zelo pospravljeno vedno. To je zdaj, ker sem tako hitela. Ura je pa drugače 27 minut imam. Kremo bom dala še na telo, da sem malo bolj svetila. Smo prišli, ful je lepo. To je moja prijateljica Beatrice. To so moje prijateljice in mamule. Noben ne govori slovensko, mi je zelo žal, ampak v glavnem jaz sem vedno za fish and pen, to je drugi kozarček. Ta modrc mi ful pada gor. Kozarec številka 3, šampanca in že čukim. Vredu, čas je za drugi del večerja. Mizica. Ok, najprej smo imeli koktelje, zdaj večerja. Vsi me pa čukaj gledajo, ki govorim slovensko in nič ne razumejo, ampak... Veste kaj, za energijo treba jaz toliko večer zrate. Te imamo osebnega fotografa. Terasa se vidi tudi Eiffel, on vam se bi žel. Glavno je nekaj nek krompir in neko meso. Prišel je čas za moje ljubšnjo večera, kar bo mi stali. Mile folje, to je ko, ne vem, neka vanilina krema in pol lista tudi v soku, neki strudel, malo tako kremčnika sto, ampak ne, ampak pol dobro, vam ne bo kadala. Potem, kar naenkrat se prisedil za mizo nek čarodej in je naredil trik s kartami, v bistvu ona je zbrala karto, pol je ta mogla jo podpisati, on je potem ne vem kaj začaral, dejmo reči, je vzel njeno karto in na koncu jo, kaj v bistvu to naredil, ne mogla ne pomešal kupček, prala lahko psa sahi, nekaj je razlaga, ok, in potem to ni bila karta, potem je najvišen čopič in potem ne vem kaj je tukaj počel in potem kar naenkrat je prišla karta iz njegovih vnos. Wow, smo lepo impresni. Ker jutri imamo
zdaj tu Louvre in zdaj se zvonila in zdaj Balda. Bomo dela kartica od sobe. Oh,